Takole sednemo torej tretjo skupino članic v teku na 300 metrov. Na zunanji progah, hitra dekleta. Rečemo jasno, kako bodo ta prišla v cilj na ravnino, tako v tem, ko so v cilji v ravnini. Peta proga, šesta proga, šta si drugi teče, Leni. Tako je, številko 44, Leni Steinfest iz Avstrije. 24,64 ob vetru, v hrbet plus 0,9 metra na sekundo. Na hitro predstavimo še članice.